Polje, kdo bo tebe ljubil? Polje, kdo bo tebe ljubil? Spoštovane poslušalke in spoštovani poslušalci, lepo pozdravljeni. V prvem delu današnje nedeljske kmetijske oddaje se bomo najprej ustavili ob posvetu o vplivu širjenja populacije velikih zveri na kmetijstvo, podeželje in krajino, ki ga je Komisija Državnega sveta za kmetijstvo, gozdarstvo in prehrano pripravila minuli torek. Sodelujoči so v dobrih 4 urah posveta osvetlili perečo tematiko širitve zavarovanih vrst velikih zveri v Sloveniji, z vidika veljavne zakonodaje in tudi nedavno sprejete resolucije Evropskega parlamenta o zaščiti živinoreje in velikih zveri v Evropi. Populacija velikih zveri, ki je v Sloveniji presegla nosilno kapaciteto, je povzročila širjenje zveri v alpski prostor. Kmetovalci, še posebej živinorejci, se zaradi njihove prisotnosti in škode, ki jo lete povzročajo, soočajo z vprašanjem, ali z dejavnostjo kmetijstva sploh še nadaljevati ali se umakniti iz območij, ki jih zdaj zasedajo velike zveri. S tem pašne površine ostajajo nepopasene, spreminja se flora in neposredno tudi kulturna krajina, ki so jo kmetje negovali stoletja. Številni udeleženci posveta so pozvali k razmisleku o ukinitvi stroge zaščite volka in medveda, k določitvi vzdržnega števila njune populacije, pravičnim odškodninam in tudi ustrezni ureditvi zakonodaje. Predsednik Komisije za kmetijstvo v Državnem svetu in svetnik Branko Tomažič je tako uvodoma spomnil, da so v Državnem svetu podoben posvet pripravili že pred 5 leti. Sodelovali so tudi v delovni skupini za načrtovanje upravljanja z velikimi zvermi, imeli dobre predloge, a so bili pri okoljskem ministrstvu zelo malo slišani. Slednje se v 5 letih ni izboljšalo, ampak se je celo poslabšalo, je še dodal Tomažič. Kmetje že vrsto let zahtevamo zmanjšanje zveri in jih obdržati v območju, kjer so bile. Ne da se širijo po celem ozemlju Slovenije, ki jih v preteklosti nikoli ni bilo. A žal podeželje nima nobene moči proti norim posameznikom, ki z raznimi akcijami in medijsko politično podporo držijo stanje v rokah, vpliv imajo celo na upravna sodišča, na čelu z ustavnim sodiščem. Slednje je pred 3 leti razveljavilo vladni zakon o interventnem odzemu osebkov vrst rjavega medveda in volka iz narave. Po podatkih Biotehniške fakultete je na ozemlju Slovenije pomladanska številčnost medvedov ocenjena na več kot 1000. Državni svetnik Anton Medved, podpredsednik Komisije za kmetijstvo, gozdarstvo in prehrano, je spomnil, da je bila nedolgo tega pridelava hrane, ki omogoča preživetje ljudi in narod, ozaveščena prioriteta pred zvermi in divjadjo. A smo v zadnjem času, s pričo izobilja, izgubili pravi fokus in na to nadaljeval. Varovanje zveri ne sme imeti prednost pred javnim dobrom, pred prehransko samooskrbo, varnost državljanom, avtohtonim pasmim domače živali, kmetijskim površninam in lastninsko pravico. Pomenom kmetijstva za razvoj in poseljenost podeželja in zaščito kulturne krajine in skrbo za gospodarski in kulturni socialni napredek prebivalstva na gorskih in hribovitih območjih. Zato prosim, da strnemo vrste in najdemo sprejemljivo rešite, sprememo razumno število zveri in ostale odzamo iz narave. Tako ne gre več naprej. Zaradi številčnosti velikih zveri in posledično škode na pašnih območjih je zaskrbljeno tudi kmetijsko ministrstvo. Ministrica Irena Šinko je tako v torek nanizala več ugotovitev študije o učinkovitosti ukrepov varovanja pašnih živali pred velikimi zvermi. Študija ugotavlja, da cunacija prisotnosti volkov skladno z direktivo Evropske unije v habitatih ni mogoča. Mogoč pa je odzem posameznih osebkov, vendar se tukaj soočamo s predolgim postopkom izdaje odločb, zato apeliramo na pristojno ministrstvo, da se s postopki za odzem zveri v populaciji pospešijo.
Minister za naravne vire in prostor Uroš Brežan, ki se je nedavno pridružil pozivu 11 ministrov Evropske unije, da Evropska komisija ohrani strogo zaščito volka, pa je v torek pojasnil, da velike zveri pri nas varuje več predpisov in konvencij, ob tem pa se je zavzel za trajen dialog z vsemi vključenimi in napovedal tudi vnovično vzpostavitev delovne skupine. Zavedajmo se, da nas kmetijstvo vse preživlja. Na torkovem posvetu o vplivu širjenja populacije velikih zveri na kmetijstvo, podeželje in krajino, ki je potekal v državnem svetu, je bilo mogoče prisluhniti številnim zanimivim prispevkom. Uvod v strokovno razpravo je imel Miha Marenče, Zavoda za gozdove Slovenije, s prispevkom Stanje in upravljanje populacije rjavega medveda in volka v Sloveniji. V njem je med drugim pozval k razmisleku o spremembi habitatne direktive o strogi zaščiti volka in medveda, ta je bila namreč sprejeta že davnega leta 1992. Vabljeni, da zdaj njegovemu prispevku prisluhnete v celoti. Zavod za gozdove Slovenije je pravzaprav na področju upravljanja s populacijami velikih zveri zelo, zelo globoko vpleten glede na veljavno zakonodajo Republike Slovenije. Tako pripravljamo strokovna mnenja za poseganje v populacijo velikih zveri z odstrelom, pomagamo škodovancem pri varovanju njihovega premoženja, ocenjujemo škode, ki jih povzročajo zavarovane vrste na človekovem premoženju, izvajamo oziroma sodelujemo pri monitoringu, torej spremljanju populacij, izvajamo ali sodelujemo v slovenskih in mednarodnih projektih z tega področja, ki ga danes obravnavamo. Poleg tega pa sodelujemo še pri pripravi predpisov, smo člani različnih deležniških skupin in se tudi mednarodno udejstvujemo, kar je seveda predvsem pomembno iz vidika izmenjav izkušenj. Če gremo na konkretne predloge, torej glede na naše dolgoletno sodelovanje na tem področju, seveda smo prišli do določenih izkušenj, zato jih lahko danes strnemo v nekaj točk, ne zato, da bi kritizirali, ampak zato, da bodoče upravljanje izboljšamo. Torej, na prvo mesto prav zagotovo postavljamo dialog vseh deležnikov v smislu iskanja skupnih rešitev. Ne, danes v družbi je pač opaziti, da se določeni deležniki nagibajo oziroma zagovarjajo strogo varstvo, na drugi strani pa imamo seveda deležnike, ki nosijo neposredne posledice prisotnosti velikih zveri. In ta druga stran lahko opazimo, da je strpna ali strpnejša, predvsem zato, ker je v smislu sobivanja nam omogočila, da imamo danes vse tri predstavnike velikih zveri tudi ohranjene. Torej, dialog je nekaj, s katerim moramo nadaljevati in prav vesel sem, ko sem slišal ministra, da pravzaprav bomo ponovno ustanovili delovno telo, kjer bomo lahko pod okrilje resornega ministra pač ta dialog nadaljevali oziroma okrepili. Zdaj, stopnje zakonodajnega varovanja populacije rjavega medveda in volka, mi vsi vemo, da jih tako imenovana habitatna direktiva uvršča med strogo zavarovane vrste, zaradi tega je tudi upravljanje za tema dvema populacijama na nek način, če temu tako rečemo, omejeno. Vendar pa, ta habitatna direktiva je bila sprejeta leta 1992. Od takrat pa do danes se je stanje, na področju katerega obravnavamo, bistveno spremenilo. Poleg tega so se od tega leta naprej Evropski uniji pridružile tudi države, ki so populacije velikih zveri imele bistveno ali pa jih imamo bistveno bolj ohranjene kot tiste, ki so bile pred tem letom, ko je bila ta habitatna direktiva sprejeta. Zaradi tega je danes prav zagotovo čas za resen razmislek o tem, ali tiste populacije, ki so v ugodnem stanju, zaslužijo, če temu tako rečem, razmislek o tem, da stopno varovanja znižamo. Vsaka država seveda za uspešno upravljanje s populacijami medveda, volka in ostalih potrebuje strateške in pa akcijske
načrte. Torej, to so dogovori, kako bomo upravljali s tem vrstami v bodoče. Glede na dinamiko, katere smo priča v zadnjih letih, ugotavljamo, da je ta izredno intenzivna in zaradi tega je prav, da tudi dokumenti tej dinamiki sledijo. Izvajanje monitoringa je pogoj za upravljanje. Torej, pogoj za to, ker moramo poznati stanje populacije, s katero upravljamo, katerihkoli prostoživečih vrst, seveda za velike zveri pa še posebej. Torej, da poznamo številčnost, da poznamo strukturo, da poznamo prostorsko razširjenost in njihove dinamike. In ne nazadnje tudi zato, da potem lahko v nadaljevanju načrtujemo, bi rekel, posledice tako ukrepanja, kot tudi finančne. Torej, monitoring, ki ga izvajamo v Sloveniji, je dogovorjen, je sistematičen in ga na nek način uporabljajo tudi druge države Evropske unije, pa lahko rečemo tudi širše. Torej, to je pogoj, da se sploh lahko pogovarjamo o upravljanju oziroma poseganju v populacijo z odstrelom. Glede na današnje stanje populacije rjavega medveda in volka v Sloveniji, je poseganje v populacijo z odstrelom nujno. Pri tem, tisto, kar lahko glede na konvencije in pa direktivo zagotovimo v svoji oziroma v naši državi, je seveda takšna zakonodajna podlaga in pa takšni postopki, ki bodo omogočali čim hitrejše ukrepanje, ko do težav oziroma konfliktov pride. Osebno trdim, da bi imelo strogo varstvo, torej neukrepanje v populacijah, za posledico, bom se malo izrazil, na poseben način izgubo kontrole. Torej, tega si pa seveda vsekakor ne želimo in ne nazadnje na ta način tudi zakonodaji evropski ali svetovnim konvencijam seveda ne bi zadostili. Če imamo na eni strani poseganje v populacijo, imamo seveda na drugi strani, kar je bilo danes že večkrat povedano, izvajanje ukrepov varovanja človekovega premoženja. Zavedati se moramo, da seveda samo izvajanje ene ali drugih sklopov ukrepov naših težav oziroma naših problemov ne bo rešilo. Zato moramo kot družba in kot država potencialnim oškodovancem, torej tisti, ki živijo na območju pojavljanja velikih zveri, nuditi strokovno pomoč po eni strani in pa seveda celotno in celovito finančno podporo za izvajanje samih ukrepov varovanja premoženja. Odškodninski sistem je v Republiki Sloveniji oblikovan. V okviru Zavoda za gozdove deluje 91 sodelavk in sodelavcev kot pooblaščencev, torej, če se malo bolj slikovito izrazim, tistih, ki so na prvi bojni liniji in tistih, ki se v prvi, bi rekel, kot prvi srečajo na nek način z jezo, žalostjo in velikokrat tudi občutkom nemoči oškodovancev. Tukaj se moramo kot družba in kot Republika Slovenija seveda zavzemati predvsem za to, da se škoda, ko pride do nje, nemudoma oziroma na čim hitrejšem času povrne. Trenutni sistem deluje tudi na način, da se povrne samo za tisto, predvsem velja to za rejne živali, za tisto škodo, ki je dokazljiva. Vemo pa, da je nastane tudi škoda tistih živali, ki pobegnejo in se jih potem ne najde. In mogoče bi mogli v bodoče spregovoriti še o nečem, namreč skozi se pogovarjamo o materialni škodi, na druge strani nastane tudi nematerialna škoda. Seveda je to težko dokazati, težko je izmeriti, ampak prav zagotovo ta škoda nastane tako na rejnih živalih, kot tudi njihovih lastnikih. V preteklosti je Republika Slovenija imela organizirano skupino, ki je ukrepala v primeru težav z velikimi zvermi. Izkazalo se je kot pozitivni ukrep, kot nekaj, kar so ljudje sprejeli in pa tudi, bi rekel, z klicanjem, takrat, ko so bili v težavah, se je to pokazalo kot pozitivno. Torej, na tem mestu predlagamo pač razmislek v smeri ponovne vzpostavitve ali pa ponovnega delovanja tovrstne skupine. Upravljanje populacije velikih zveri stane. Drago je. Kot članica Evropske unije imamo pravzaprav na razpolago
dva finančna mehanizma, naš proračun in proračun Evropske unije. Torej, do sedaj se je največ sredstev iz Evropske unije počrpalo v okviru tako imenovanega finančnega inštrumenta LIFE. Na tem področju je bila Slovenija zelo uspešna, saj smo tudi s pomočjo svojih sodelavk in sodelavcev vodili ali sodelovali preko 15 projektih z našega področja, torej tako slovenskih, kot tudi seveda mednarodnih, ki po zadnjem času prevladujejo. Danes je večkrat slišati, da pravzaprav se je s začetkom projektnega dela pričelo, so se pričele tudi težave z velikimi zvermi. Na Zavodu za gozdove se seveda, ki smo globoko vpleteni v to delo, ne strinjamo. Težave bi bile s projekti ali brez. Ne pozabimo, da so projekti tisti, ki so bili prvi in so vzpostavljali tako monitoringe, ki so pogoj, kot smo videli, za upravljanje, iskali različne ukrepe, pokazali primere dobrih praks, pripravljali osnutke strateških dokumentov in zato smo mnenja, da je treba s tovrstnim delom nadaljevati. Kot sem že povedal, ne želim, da to izpade zgolj kot kritika, želim, da je to kot prispevek k uspešnejšemu upravljanju rjavega medveda in volka in ne nazadnje, ne smemo pozabiti, da je bilo do danes že veliko narejenega. Tako torej Miha Marinče, Zavoda za gozdove Slovenije, svojim nastopom na torkovem posvetu Državnem svetu o vplivu širjenja populacije velikih zveri na kmetijstvo, podeželje in krajino. Povzetke nekaterih drugih nastopov bomo objavili v prihodnih kmetijskih oddajah, več o posvetu, pa tudi celoten video posnetek povedanega pa si lahko ogledate, slišite, preberete in vidite na naši spletni strani radio.ognisce.si. Zavedajmo se, da nas kmetijstvo vse preživlja. Naš gost v nadaljevanju nedeljske kmetijske oddaje je magister Jože Mohar iz semenarske hiše Agrosad. Gospod Jože, lepo pozdravljeni. Dobar dan in lepo nedeljo vsem poslušalcem in poslušalkam Radio Ognišče. Včeraj in danes smo bili deležni nekaj kapelj dežja. Dolgoročne vremenske napovedi pa kažejo na suho in kar mrzlo vreme. Nočne temperature naj bi se tako nekje do srede marca gibale okrog ničle, čez dan pa nekaj stopinj nad ničlo. Pa me zanima vaš komentar, kaj to pravzaprav pomeni za ozimine. Je to lahko že štart ali bodo še počakale, če bodo res temperature pod ničlo čez noč? Ja, Slovenija je precej raznolika, zato lahko rečemo, da brez dvoma na Primorskem, severovzhodni Sloveniji, Dolenjska, na lažjih tleh se seveda tla ogrevajo že okrog 5 stopinj Celzija, kar pomeni začetek spomladanske rasti v zimni žit. To se pravi, gledamo, ali so to lahka tla ali težka tla, seveda na težjih tleh bo ta štart nekoliko kasnejši in to je seveda znak, da je treba ukrepati po mojem mnenju s prvim dognojevanjem žit, predvsem s hitro delujočimi dušičnimi gnojili. Strokovnjaki ponavadi rečete kan in zakaj ne kakšna druga gnojila? Seveda kan, zato ker kan je sestavljeno mineralno dušično gnojilo, polovica iz nitratnega dušika, ki je rastlinam seveda takoj dostopen in po določenih informacijah iz prakse naj bi ta dušični oziroma nitratni kan bil dostopen nekoliko okrog 3 tedne rastlinam, polovica kana pa je iz amonijske oblike, ki seveda se mora s nitrifikacijo, ki poteka seveda v aktivnih toplih tleh, s pomočjo bakterij pretvoriti v nitritno in kasneje v nitratno obliko, ki bo spet dostopna rastlinam. Zato seveda potrebujemo za štart res hitro delujoča gnojila, nekako v odmerkih do 250 kg naenkrat kana govorimo, lahko pa ob trenutno še zmeraj zelo visokih cenah dušičnih gnojil, ki so seveda v zadnjem času, vemo, vsi nekoliko padle, ampak vseeno je potrebno biti pameten oziroma previden, da
po domače povedano, ne mečemo gnojila stran, kajti vemo, da dušik oziroma nitrat, ko je prisoten v območju korenin, ga te lahko posrkajo in zato se splača ta odmerek nekako deliti na dva dela, recimo začeti z 200 kg maksimalno in potem nadaljevati še mogoče 100 kg, odvisno od vegetacije toplote v razmaku 10-14 dni, to se pravi deljenje prvega odmerka dušika na dva dela. Nekateri prakticirajo tudi škropljenje dušičnih gnojil, kaj se vam zdi v tem primeru? Bojim se, da v Sloveniji nimamo infrastrukture za škropljenje. Predvsem pomeni to večja količina, se pravi tekočina, škropilnica. Vemo, da ZDA Kanada predvsem uporabljajo ta tekoča dušična gnojila, kot je recimo UAN ali kaj podobnega, z namenom hitre dostopnosti, vendar v Sloveniji računamo, da bomo marca vseeno še dobili toliko padavin, da se raztopi kan oziroma da pride v območje korenin, ko ga rastlina lahko posrka. Torej, če vas prav razumem, najbolj optimalno, najprej 2/3 gnojila, potem čez 14 dni pa še 1/3 in potem načeloma je to za start dovolj. Tako je. To je ukrep, ki je v praksi, kar deluje, se pravi, prvi odmerek dušika v zimnim žitu mora biti dovolj velik, zato, ker ob tem začetku razraščanja naredijo tudi zasnovo za dolžino klasa, opazimo pa lahko na njivah, sam sem prekratkim pregledoval določene posevke, da so žita kar dobro razraščena, razlog pa je seveda v tem, da je bil december zelo topel in so se tako kot ječmeni, tritikala in pšenice razraščale še v decembru, kar je bilo kar pač nenavadno. Zanimivo, vsako leto je malce drugačno. Kaj bi svetovali magister Jože Muhar? Kaj naj naredijo tisti, recimo, ki jim ni uspelo nabaviti umetnih gnojil? Imajo pa recimo gnojnico in gnojevko na voljo doma. Tudi morajo sprazniti jame, recimo. Seveda, od 15. februarja je dovoljen razvoz živinskih gnojil. Če so tla, se pravi, dovolj nosilna, da niso premokra ali premehka, je možno tudi predvsem na ekoloških kmetijah, ki seveda mineralnih gnojil ne uporabljajo oziroma jih ne smejo uporabljati, dušičnih gnojil seveda, možen je razvoz razrečene gnojevke oziroma gnojnice. Vemo, da z gnojnico seveda je vnos dušika bistveno manjši in tudi po mojem osebnem mnenju je pri razvozu izredno težko nadzorovati točne količine dušičnih gnojil. Vemo pa, da organski del dušika, ki je vezan organsko, potrebuje više temperature oziroma deluje kasneje, ko pride v tleh do mineralizacije. Pri temperaturah 4-5 stopinj Celzija na 5 cm v tleh pa vemo, da je ta mineralizacija oziroma mikrobiološka aktivnost zelo majhna, se pravi se to odvija zelo počasi. Rekli ste razrečena, zakaj? Razrečena predvsem zaradi tega, da ne bi mogoče ob nerazrečeni naredili kakšnih ožigov ali kaj podobnega na žitih, ki so lahko občutljiva seveda. To verjetno še posebej velja za gnojevko. Tako je, ja. Kdaj pa o zimi ne prečesati, kaj bi svetovali? Verjetno je spet odvisno od tal. Tako je. Seveda počakati bo treba seveda na marec, ki je že zelo blizu in da se tla površinsko sušijo. Zelo modro pa seveda počakati tudi če je skorja, da razbijemo to skorjo, pomeni čim prej. Češemo lahko ne samo enkrat, lahko dvakrat ali lahko tudi trikrat, ker je zelo dober ukrep. Predvsem, kadar so tla zbita ali zaskorjena, pač da spustimo v ta vrhni sloj zrak. Po drugi strani pa moramo gledati tudi na plevele, ko so ti vznikli. Se pravi, počakamo, da vzniknejo pleveli in počešemo. Če pa smo upravili jesensko škropljenje s herbicidom, pa se splača nekoliko dalj časa počakati, kaj ti herbicidi talni naredijo film po površini tal in s česanjem seveda bi ta film predrli in to pomeni prostor za plevele oziroma možnost kaljenja teh plevelov ob ugodnih pogojih. Začenjamo novo obdobje skupne kmetijske politike. Marsikdo bo spreminjal načrtovane kolobarje, nekateri bi zdaj to reševali tudi setvijo jarin. Spomnim se, že pred leti ste rekli, da recimo jara pšenica nima takega pridelka kot ozimna pšenica, pa vendar je pametno izkoristiti te suhe dni, ki so pred nami za setve jarin? Seveda
pri jarinah seveda velja pravilo, prej sejemo večji pridelek, lahko pričakujemo. Vemo, da Primorska že več kot en teden ali 10 dni jarine seje in tudi v drugih delih Slovenije, predvsem južne Slovenije, severovzhodne, kjer pač razmere na tleh to omogočajo. Vemo, da nekje še leži sneg, recimo na Kočevskem, zato je treba seveda pogledati na nivo. Z jarinami, kot so pšenica, ječmen, oves, jari grah, krmni grah, lahko kar pridelamo, kar dobre pridelke seveda, če smo dovolj zgodni. Kako je z dostopnostjo semena, recimo pri vas? Trenutno je na voljo zimna pšenica sorta Lenox, ki jo ljudje poznajo, golica, zelo kvalitetna. Različne vrste ječmena, avo, selena in trenutno sorta Skyway, novost, ki smo jo rekel, vozili, ker je pač domačega semena prehitro pošlo. Problem je z tritikalo, jaro tritikalo som, trenutno ni na voljo semena, za tiste, ki ga iščejo, vsaj pri nas ne. Na voljo je tudi oves, jari oves in seveda dve sorti krnega graha. Aha, omenili ste krmni grah, tudi zanj je značilno, da bi ga morali čim prej posejati. Tako je, jari krmni grah je po mojem mnenju zelo dobra alternativa za manjše in srednje kmetije, kjer soja ne pride v poštev, če tako rečem. Grah seveda kot krma, zelo dobra beljakovinska krma, ne potrebuje dodatne obdelave, kot je praženja ali podobno kot pri soji. Ni problematičen tudi glede količine, se pravi, če dajemo večje količine v krne obroke. Je pa težava graha, v tem ja, želimo si ga čim prej posejati, seveda z njim lahko razkiramo, če temperature takoj po vzniku padejo krepko pod nič stopinj Celzija, lahko pozebe. Se pravi, je zelo zaželeno v marcu, da temperature ne po vzniku ne padajo pod ničlo in še njegovo dozorevanje lahko problem. Mi recimo v Agrosatu imamo ponudbi dve sorte, ena je karakter, ki je zgodnejša, praviloma imamo rajši zgodnejše sorte, ker se bojimo suš pred žetvijo, se pravi prisilnega dozorevanja, vemo, da grahe ponavadi žanemo približno kot zgodnejše ječmene in če zelo zgodaj nastopijo suše, lahko prisilno dozorevajo, potem pokajo stroki in tak zrne leti po tleh in zgubimo pridelek. Po drugi strani imamo pa tudi kasnejšo sorto Tiberius, ki je seveda za boljša tla, ne za lahka tla, ki pa potrebuje seveda boljšo skrbo z vlago in ima po drugi strani tudi večji potencial za pridelek samega zrnja. Presenetilo me je, ko sem gledal vaš katalog, da so recimo lani bile vsebnosti vlage pri žetvi krnega graha zelo nizke, tam okrog 14, celo, nekateri celo manj, torej skoraj ni bilo potrebno sušenje. Verjetno je to tudi spet en tak podatek, ki gre v dobrobit pridelavi. Tako je, pri grahu se praktično, če nam uspe, se pravi odvisno od sezone, je lahko dovolj suh, da ga ni potrebno dosuševati, kar ne pomeni seveda dodatnih stroškov za pridelovalca. Po drugi strani pa se lotimo po navadi njegove žetve ali bolj zgodaj zjutri, ko je še slama vlažna, ali pa pozno zvečer, ko spet to se pravi, slama nase potegne vlago, zato da se ob sami žetvi prvič, da ne pokajo zrna, drugič pa, da se ne odpirajo stroki, da ne leti preveč graha po tleh in imamo že avtomatsko narejeno, če se pošalim, da nimamo prehitro narejene vzelenitve. Sem pa lani spremljal, da nekateri kmetje potem po taki žetvi dodajo še neko žito ali pa ljulke, to zabranajo in potem jeseni še enkrat pokosijo in imajo za silažo. Tako je, v grahovo strnišče je zelo modro posejati recimo mnogocvetno ljulko. Pravilno je treba malo počakati, ne takoj po žetvi v koncu junija ali pa v juliju, če je presuho ali pa vroče. To lahko naredimo še vedno zelo plitvo, to se pravi direktno strnišče brez oranja v avgustu, to se pravi prva polovica avgusta, če razmere omogoča, ali pa tudi okrog velikega šmarna 15. avgusta imamo jeseni zanimivo kvalitetno silažo, to se pravi mešanico mnogocvetne ljulke, ki se dobro silira in graha, ki pa je v bistvu beljakovinska komponenta, tudi kot cela rastlina sveža silirana v balah recimo ali pa v
silosu. Ja, vedno bolj pozorni moramo biti na to, da čim več lahko pridelamo dobre krme doma. Gospod Jože Mohar, hvala lepa za te nasvete. Torej, če podčrtava nekako, čim prej dognojiti o zimi, nekaj ne? Tako je, kjer razmere omogočajo, čim prej na nivo, kajti s prvim dognojevanjem delamo pridelke pri ozimnih žitih. Lepo nedeljo. Hvala za povabilo in lepo nedeljo vsem poslušalkam in poslušalcem Radia Ognjišče. Na Radiu Ognjišče poslušate kmetijsko oddajo. Ob koncu našega današnjega nedeljskega druženja, spoštovane poslušalke in spoštovani poslušalci, bomo pokukali še v tretjo številko Glasa dežele. Z nami je zdaj urednica Darinka Sebenik. Darinka, lep pozdrav. Robert, en lep pozdrav tebi in pa seveda vsem poslušalcem Radia Ognjišče. Pomlad je tu, bi lahko rekli, vsaj če pogledamo Glas dežele. Ja, in velika dela za kmeta se začenjajo. Najprej dognojevanje, sledi še varstvo žit in nekateri bodo sejali tudi jarine. S strokovnimi nasveti smo poskrbeli, da bodo pridelovalci lahko osvežili svoje znanje, predvsem pa se uskladili z novimi predpisi. Izpolnjevanje teh je namreč osnovni pogoj tudi za pridobivanje subvencij, kolikor vemo zdaj, a ne? Ja, ampak v Glasu dežele omenjate tudi druga agropolitična vprašanja, bi lahko rekli, predvsem morda kakšno besedo o posvetu o prehranski varnosti. Mislim, da smo pravilno izbrali ta poudarek, kajti udeleženci so predstavili svoje stališče glede omejevanja in to enakovrednega za vse države. Govorimo pač o uporabi fitofarmacevtskih sredstev. Nesporno dejstvo je, da zmanjševanje za 50% v Sloveniji pomeni bistveno večje zmanjšanje in reduciranje aktivnih snovi, ki jih že zdaj primankuje. Taka uredba bo nedvomno poslabšala prehransko varnost, ki bo še bolj vezana na uvoz. Bolj podrobno si članek preberite in zagotavljam vam, da vam ne bo žal. Zakaj? Ker so Slovenci pokazali pokončno držo in jasno napovedali, da ne bodo samo pasivno sprejemali ukazov iz Brusla. Ja, to so bila zelo zanimiva stališča. Upam, da jim bo uspelo, vsaj odgovornim. Sicer pa osrednji del Glasa dežele predvsem obilica strokovnih nasvetov, tako na področju govedoreje, kot tokrat tudi pridelave krompirja. Tokrat imamo izredno zanimiv članek in sicer o hladnem stresu pri govedu. Ali imajo naključni ljubitelji živali prav, ko preganjajo kmete, če vidijo govedo, ki se sprehaja zunaj po travniku ali snegu? Vse bo jasno, če boste članek prebrali. Vsi vemo, da šepava krava ni takšna krava, ki bi dala veliko mleka. Kaj nam je torej storiti, da krava ne bo šepala, bo pa dala tudi kakovostno mleko v dovolj velikih količinah, je predstavil tudi Virk, prehranski strokovnjak, ki redno objavlja svoje nasvete v Glasu dežele. Glede krompirja pa nekaj neprav količinsko bogatih letin je za nami, tako da se je cena kar lepo popravila. Pa tudi za prihodnost ostajajo terminske pogodbe, ki so vezane za več let na dokaj spodobni višini oziroma na višini, ki je nismo vajeni. V mini prilogi sredi časopisa predstavljamo prav vse, kar morate narediti, da boste pridelali dober krompir. In potem tudi v drugi polovici še nekaj zanimivih člankov, recimo stopil mi je v oči tisti, ki govori o minimalni obdelavi tal, predvsem pa tisto, kar ste objavili na koncu, zanimivo reportažo. Glede minimalne obdelave tal, nekateri jo imenujejo ohranitveno, malček tih izrazov je zelo veliko, torej izrazoslovje je šele na začetku, tako da bo preteklo še kar nekaj časa, da se bodo strokovnjaki pri poimenovanju poenotili. Da pa je to obdelava, ki so jo upeljali predvsem veliki kmetovalci in podjetje, je logično. Zato potrebujemo velik in močan traktor, velike površine. Vendar je rezultat, ki vam vrača napore in mogoče trmo, viden šele po 17 letih. Tokratna reportaža z govedorejske kmetije se pa meni osebno zdi zelo zanimiva, saj je to kmetija Luka Mušiča, umeščena sredi naselja v Trzinu pri Domžalah.
Našli boste pa seveda tudi druge teme, aktualne za ekonomiko in pa tedensko spremljanje po borzah, po novem objavljeno, predvsem na spletnem časopisu. Torej na elektronsko pošto, Glas dežele, poiščite v spletu in boste našli Darinka, verjetno pa ste najbolj veseli tistih, ki potem, ko v miru pregledajo ta ogledni izvod, rečejo, rad bi se naročil, kaj ne? Vsekako, takih smo pa najbolj veseli. Darinka, hvala lepa za ta pogled v minulih minutah. Lepo nedeljo ti želim. Najlepša hvala, Robert, in seveda tudi našim poslušalcem. To je vse, kar sem pripravil za danes, spoštovane poslušalke in spoštovani poslušalci. V tednu, ki je pred nami, ne pozabite na minute za kmetijstvo in podeželje vsako jutro po poročilih ob 9. Sicer pa se srečamo spet čez teden dni. Vse dobro.